voce. Mamma, stai con pravica, Svenja. Perševidiš, sleda v njih. Tudi viga se v nebo bor mlad. In boža vetr ga, pomlad. Vihar ga v hudi uri vije, ko bitko za življenje bije. In tule, tisti je izver, iz njega pil je mlad kurir. In vemo, tu je šel nekdo, za tebe, sebe in za nas, svobodo daljno poiskat. Nekje je pot.